Medo in Pujsi. Zakaj so prišli gasilci, reševalci in policisti? Samo poslušaj, kaj se je zgodilo danes, je Pujsi začel pripovedovati Medu takoj, ko je prišel domov. Najprej so se pred vrtec pripeljali gasilci. Oj, je bil Medo presenečen. Je kaj gorelo? Ne, je odkimal Pujsi. Nič ni gorelo. Še sreča, je zabrundal Medo. Potem so se pripeljali reševalci, je nadaljeval Pujsi. Viu, viu, viu. Oj, se je namrščil Medo. Se je kdo poškodoval? Ne, je odkimal Pujsi. Nihče se ni poškodoval. Sama sreča, je zabrundal Medo. Potem so se pripeljali policisti, je povedal Pujsi. Čakaj malo, se je Medo popraskal po glavi. Rekel boš, da ni bilo nič narobe, a so vseeno prišli policisti. Točno tako, je pisknil Pujsi. Ampak zakaj? Zakaj so prišli gasilci, če ni gorelo? Zakaj so prišli reševalci, če se ni nihče poškodoval? In zakaj so prišli policisti, če je bilo vse v redu? Ah, Medo, je zavzdihnil Pujsi. Ti pa res ničesar ne razumeš. Gasilci, reševalci in policisti so prišli v vrtec, da so nam predstavili svoje delo in opremo, ki jo pri tem uporabljajo, je pojasnil Pujsi. Kako je bilo zabavno! Viu, viu, viu! In je stekel v sobo. Medo je še nekaj trenutkov debelo gledal. Potem se je glasno zasmejal in stekel za Pujsijem. Viu, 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 huhu.